Če bi radi izvedeli, zakaj bi mogli v trgovino hoditi samo moški in ne ženske, ki nakupujejo s hormoni, potem poglejte ta današnji vlog. Dobrodošli na našem YouTube kanalu Tatko Vlog. Najprej, da omenim, ne pozabite subscribe-at našega kanala, komentirati, všečkati, skratka vse, kar vam zapaše, sploh komentarjev bom vesel v tem vlogu. Zakaj? Zaradi tega, ker danes smo na sprehodu v Slovenskih Konjicah, šli smo na Zlati grič in tukaj je top 5 razlogov, zakaj ne kupiti vozička Elodie Details. Zdaj ste najbrž vsi čudno pogledali, kva? Ne kupit? Kva? Kako? To je dober, to je ful dober, to vsi govorijo, koliko je dober voziček. Dobra, tukaj je sam cena. Tako da, gremo po vrsti. Prvi razlog, zakaj ne kupit vozička Elodie Details, je zaradi tega, ker ima to dva ročaja in jih ne moreš voziti enoročno teh vozičkov. Vedno je pri teh vozičkih tako, da če hočeš za eno roko, ne vem, če zraven ješ, če zraven telefoniraš, ok, med to vožnjo se lahko telefonira, ampak je ful nepraktično, skratka voziček ti gre v levo in desno, neuporaben je. Drugi razlog je, da se ta voziček zelo, zelo hitro umaže. Ede, tukaj so malo posledice, vidne pač, otroci vedno jejo vozičku, ne moreš, da ne bi, in tudi če je še tako fancy voziček, otrok bo jedu pa pil vozičku. Tretji razlog se pravzaprav nanaša na drugi razlog, zakaj ne kupiti tega vozička. In to je, ker umazano blago je fajn vsake toliko malo oprati in zelo praktično je, če se to opere v pralnem stroju, no tega vozička pač ne morete, tega blaga ne morete prati v pralnem stroju, ker ne gre dol. Oziroma, če ga date sami dol in tole razšraupate, da bi dal v pralni stroj, potem so mi lepo povedali v trgovini, da garancija za ta voziček pač ne velja več. Kako fajno, ne? Imaš 3 mesece stara voziček sred poletja, rad bi ga oprav, ker je ful usran, ampak ga lahko samo krtačiš, četkaš in brez veze. Četrti razlog, in to je pravzaprav nek reklamacijski razlog, je odpadanje koles. Ker to kolo sem jaz mogel že neparkrat v avtu, ko sem ga vzel ven z prtlažnika, nazaj pritrdit, ker pač odpade, ne vem, se sname, ne vem, kaj dela v prtlažniku ta voziček, ampak ta kolesa odpadajo, sorry, kakorkoli obrneš, zelo nepraktično. Še bolj nepraktično je pa to, ko gre moški v trgovino, v Big Bangu, ko imaš tiste tepihe po tleh, so ta kolesa ful nepraktično, zaradi tega, ker po unih tepikih trsijo in to ti kar vleče voziček v eno ali pa v drugo smer. Peti razlog je tukaj, zakaj ne kupiti tega vozička. Tale bremza, sploh poleti, za zadnje kolesa je tako težko odblokirati, če imaš japonke gor ali pa če si bos in če greš na plažo. Noge te čist vsakič zaboli, se čist vsakič užgem sem noter, tako da drugi vozički imajo to malenkost bolj nežno pa praktično narejeno. Hvala, Sofija. Dobar je. A ja, in tukaj je še šesti, ne bo zdaj to bonus razlog, zakaj ne kupiti tega vozička in to je, verjeli ali ne, cena. Ker za ta voziček tukaj je treba plačati 300 evrov. No, zdaj lahko že verjamete, da to ni plačena ali pa sponzorirana objava, zaradi tega, ker rajš iskreno povem svoje mnenje in povem tako, kakor je, kakor pa nekateri, ki delajo kaj drugega. Mimo grede je še v eni od trgovin mi je sama trgovka rekla, ko sem prišel zaradi reklamacije koleščka, ker se je snemal in je gospa rekla, da to je pa fashion brand, to pa ni kvaliteta, to je samo fashion, to je samo znamka. Tak voziček ti kaj dost pri otroku, ki ga rabiš, sprav zihar robo res ne pomaga. Ok, to je to za danes, se vidimo v naslednjem vlogu, vi pa zdaj ne pozabite še enkrat subscribe-at Tatko vlog, napišite pod komentar, kakšne imate vi izkušnje, če se strinjate, če se ne strinjate z mano, všečkajte, dislajkajte, rad bi vaš odziv. Se vidimo naslednjič, čau!